Najlepša hvala vsem udeležencem v imenu Ljubljanskega univerzitetnega inkubatorja. Jaz sem Jakob Gajšek, direktor in imam danes čast pozdraviti med nami Marka Pleška. Najprej malo nazdra teka v Marku, boste slišali veliko več zanimivih stvari direktno iz njegovih ust. Kar Lui je v osnovi, je to, da pač če imate super ideje, pridite k nam, vam bomo pomagali začeti. Namenjeni smo in študentem in raziskovalcem, v bistvu komorkoli, zelo veseli smo, če se na nas obrnete, tudi čist tako, če bi radi malo pobrainstormali glede svojih idej. Zdaj le imamo odprto eno fajn tekmovanje za in študentske inovacije in raziskovalne inovacije, ki se reče rektorjeva nagrada. Vse informacije najdete na naši spletni strani. Tekmovanje je, kjer dobite dodatno podporo v smislu mentorstva, programa, tega veliko naše ljubezni. Precej časa namenimo temu, na koncu je tudi nagrada, ki jo lahko dobite. Gre pa v bistvu za najboljše ideje, najboljše inovacije na nivoju Univerze v Ljubljani. Tisti, ki ste bili zadnjič z nami, ko smo imeli gosta iz Harvarda, ste lahko precej slišali zgodb o tem, kako so raziskovalci oziroma kako ste raziskovalci lahko super soustanovitelji, super tehnični del ekipe. Danes boste slišali pa še drugo zgodbo o tem, kako v bistvu en raziskovalc lahko fura firmo res na svetovnem nivoju s tem, da aplicira inženirsko ali pa raziskovalsko logiko, precej zdrave pameti in v bistvu kako svoje znanje uporabljati na načine, ki jih mogoče niste niti nikoli se naučili, da ga lahko. Tako da najlepša hvala, Mark, da si si danes vzel čas za nas. Definitivno, še ena stvar je, dejte prosim spraševati, zaradi tega, ker mi ne vemo točno, kaj vas zanima. Sprašujte vprašanje v chat, če jih bo ful veliko, jih bomo že vmes jemali. Ali pa na koncu imamo namenjen čas za vprašanja, dejte vprašati zaradi tega, ker mi smo namislili si vprašanje glede na to, kaj bi mi ocenili, da bi nas lahko zanimali, ampak seveda tega ne moramo vedeti ne vsega, tako da dejte prosim vprašati, bomo skozi spremljali chat in bomo tudi vprašali to, kar vas zanima in zato, da res v bistvu odnesete čim več, drugače pa kadarkoli obrnite se na nas, na spletni strani naši in od pisarne za prenos tehnologije na Univerzi v Ljubljani so naši naslovi, pišite nam z veseljem. Zato obstajamo, zato da vam pomagam. Tako da uživite v današnjem dogodku. Lep pozdrav še z moje strani. Jaz sem iz pisarne za prenos znanja. Moje ime je Teja. Če nas kdo mogoče še ne pozna, mi smo podporna služba za raziskovalce. Mi smo gospodarstvom. Univerza v Ljubljani pa prek naše pisarne tudi spodbuja podjetništvo. Raziskovalcem smo na voljo tudi za pomoč pri prijavi na rektorevo nagrado, tako da stopite v stik z nami, z veseljem bomo pomagali. Preden začnemo, še par tehničnih zadev, dogodek bomo snemali, se snema in naredili bomo tudi nekaj fotografij, zajeli bomo posnetke za namene promocije in pa poročanja samega dogodka. Če boste imeli vprašanja med dogodkom, mogoče najlažje, da jih kar v chat napišete, na koncu jih bomo tudi prebrali, lahko jih pa v živo zastavite na koncu. Tako na kratko, zdaj pa predlagam, da gremo kar k našemu gostu. Z nami je dr. Mark Pleško, direktor in soustanovitelj uspešnega podjetja CozyLab. Mark, živjo. Še enkrat, pozdravljeni. Živjo. Nekaj neformalnih dejstev o Marku Plešku. Živi na Krasu, ljubi pršut in teran, tudi jaz. Meni, da je Slovenija super dežela in da je kvaliteta življenja tukaj odlična. Jaz tudi. Nima ravno vsakdanje službe, odkriva črne luknje in božje delce, ustvarja sonce na zemlji. Rad daje nazaj družbi, zaradi tega je mentor raziskovalcem, ki iščejo svojo podjetniško pot in zaradi tega se v podjetju ukvarjajo z razvojem novih postopkov zdravljenja raka. Doktor Pleško, kaj če danes za spremembo začnemo kar na koncu? Kaj je za vas uspeh? To je spet na tako filozofsko vprašanje, nekaj, ne? Jaz mislim, da uspeh je to, da je človek zadovoljen sam s sabo in s tem, da neki družbi prispeva. Jaz mislim, da to je na koncu uspeh. Gotovo velik uspeh je to, mislim, da bi to, Konfucij je rekel, ne, da je takrat, dobro, se upravičujem dekletam, od takrat so bili bolj seksisti, pa rekel, moški mora, ne, zdaj bom pa rekel, človek mora, ne, v svojem življenju, kako je že imeti sina, napisati knjigo, pa posaditi drevo. In v bistvu je to,
merilo uspeha za mene. Ne? Zdaj, mogoče malo bolj posplošimo, evo, jaz sem napisal doktorat, to sem knjigo napisal, ne? Otroke imam, so pridni, so zdaj tudi že študirali, doštudirali. Ne? Drugo je pa podjetje, ki lepo raste, raste. Ne? In evo, to je po moj uspeh. Super. A pa ste na uspeh že kot mladi raziskovalec dojemali, razmišljali o tem na isti način? Torej, nisem razmišljal, da bom ustanovil podjetje, ne? Ampak gotovo sem bo sebi čutil tisti zagon, tisto energijo, da bi rad nekaj naredil. Ne? Da bi, ajde, če rečem, spremenil svet, pa vsaj, da bi pustil svoj sled na zemlji. Kozelep je sedaj zgodba o uspehu. Nas pa zanima, kdaj, pa predvsem kako ste zaslutili, da imajo krmilni sistemi za jedrske pospeševalnike tudi podjetniško priložnost? Zdaj, kar se tiče zgodbe o uspehu, je, v resnici to je stvar PR-a. Ne? Vsaka stvar na koncu zgodba je se da zmisliti na lepo zgodbo. Tako da jaz ne bi govoril, da je Kozelep zgodba o uspehu. Ne? Lahko se nam zgodi, da mi, no ajde, ne jutri, ampak čez leto dve lahko komod propadamo. Recimo zdaj v tej korona krizi, marsikatero res uspešno podjetje, pa znano podjetje je zašlo hude težave. A ne? Tako da, toliko pa sem razživirno, da rajši ne govorimo o zgodbi uspehu. Mogoče v tem trenutku do zdaj nam je šlo dobro, ampak mi moramo se boriti vsak dan, ne? Vsak trenutek za to, da bomo lahko še naprej živeli. In več kot dve leti prihodnosti tega ne vemo, zato se moramo truditi vsak dan. Ne? No zdaj pa, a kako smo pogruntali klasično? Temu se včasih smo temu rekli poskušavanje pa probavanje, ne? Zdaj pa ne, bo Jako povedal, ne, v Luju jih učijo se temu reči pivotiranje. Če se slišal izraz pivotiranje, ko sem jaz, ne, smo pivotirali v košarki, zdaj se pivotira po startupih, ne? Ampak to pomeni to, da imaš eno dobro delo, probaš pa ne dela, ne? Ok, bomo pa na drugo delo, ne? Pa še eno probaš, pa še eno probaš, pa ena slučajna dela, niti ne točno zakaj in to je pa zgodba uspehov. Zdaj se malo ponostavim, ampak v bistvu smo tudi do tega prišli. Ne? Mi smo v podjetju ustanovili, smo naredili poslovni načrt in ne boste verjeli, smo vsega eksaktno držali. Po prvem letu in celo po petih letih smo napovedali promet 1 milijon in smo imeli po petem letu 997 tisoč evrov prometa. Napovedali smo dobiček tam 70 tisoč evrov, smo imeli celo 200 tisoč evrov dobička. Tako da lahko rečemo, da smo eksaktno zadeli poslovni načrt. Resnica pa seveda ta, da smo imeli čist druge stvari smo delali, pa čist druge stranke, kot smo providili v poslovno črto. Ker to je pa na koncu resnica. Ne? Samo možeš poskušati, dokler ti ne rada. Super. A pa bi se odločili za podjetniško pot, če vam na samem začetku poti ne bi bila omogočena vrnitev na inštitut Jožef Stefan, kjer ste bili zaposleni pred Kozelepom? Kaj pa vem, ne, mislim, ta podjetništvo me je, ne čez začetka, ne, ampak v določen trenutku me začel zmeraj bolj zanimati, tako da mogoče bi se odločil sem, ne, bi si pa gotov, zmeraj se splača imeti to oblikovanost na mrežo. Bi prav pa na drug način, bi premislil prej, če se ne moram vrniti na inštitut, ali bi mogoče potem nekje drugje dobil kakšno službo. Kot to bilo pa najlažje to, ne. In mislim, da to bi bilo res dobro, da to tudi V statutih in inštitutne univerze določimo, da damo znanstvenikom možnost, da grejo ven in če pač čez leto dve ugotovijo, ali da jim ne gre, ali pa da ni to za njih, ne, da se lahko brez kazni, ne, brez penalizacije vrnejo. Sem pa še zmeraj riskiral, ker tudi če bi se vrnil, v resnici v tistih dveh letih nisem nobenih članko pisal. In potem avtomatično bi moral nekako v eni nižji točki nadaljevati, kot sem bil. Tako da to je ena taka, po moje raziskovalce, hudo odločitev. Sploh zato, ker je verjetno velik pritisk članki. Ne? Tako da tukaj se morate pač odločiti, da prav, ne? Če bo ta sistem, se jaz ne bom držal sistema, ampak bom delal tako, kaj jaz mislim, da je prav. Ja, tudi na Univerzi v Ljubljani obstaja ta opcija, ja, da se zamrzne, tako da Je to opcija, je pa to seveda, ja, članki v mesnem obdobju. Pa deva reči kakšno besedo o sporednicah med raziskovalcem in podjetnikom. Poznamo mite o čisti znanosti in pokvarjenem podjetništvu. Vi ste bili in ste še vedno raziskovalec, ste pa tudi podjetnik. A lahko iz lastnih izkušenj predstavite, koliko se dejansko delo raziskovalca in podjetnika razlikuje? No, zdaj, to zmeraj rad povem, vem, kako to razumejo, ne, z vojne zvest, ne, po anglišč, ne, 20 years ago I was a researcher and then I went to the dark side. Tako da, ja, to je, dobro, vse, kako to rečem, se pa vsi smejo. Ne. To je zanimivo, ne, vsebina dela je seveda drugačna, ne, ampak način dela je pa zelo podoben. V končni fazi,
Ne vem, če bi zdaj vaša stara mama vas upozvala, ne, kaj delate, bi rekla, se ta skozi nekaj se z računalnikom igra. A vi, kaj drugač, se sam še pred računalnikom sedite in tipkate. Pa če ste raziskovalci, ali če ste poslovnež, ali pa če ste influencer. In dejansko je veliko dela, sploh pa enkrat, ko napreduješ v hierarhiji, tudi v znanosti, ne, ko postaneš vodja skupine, ali pa vodja oddelka, ali pa vodja katedre, predstavnik katedre, ne, potem moraš ljudi menedžirati. In najbolj vrhunski znanstveniki sami nič ne delajo, ker enostavno nimajo časa, ne, da bi sami raziskovali. Ne. Imajo veliko idej, hodijo po konferencah, pišejo prijave na razpise in imajo veliko študentov, ki jih mentorirajo in potem svoje ideje dajo tem študentom, da pa ti tole probi, mogoče uporatelj. In zdaj, če imaš veliko študentov, ne, pa vsake na drugo idejo proba, seveda, delaš z njimi. Ne. Ni to zdaj, da študenti so tebi naredili Nobelovo nagrado. Ne. Ampak dejstvo je, da enostavno, ko je človek enkrat ima dovolj ljudi pod sabo, nima časa več za konkretno delo. Lahko vprašate rektora vašega, ki je bil Mingri moj študent. Pa so po vašem mnenju raziskovalci kolegijalni ali so tekmovalni? Mah, to pa kukar do. Ne. Jaz mislim, da veste, to so spet tisti stereotipi. Ne. A so ženski boljši menedžeri, ali so moški boljši menedžeri? Ne. Ali so boljši tuji lastniki, ali so boljši domači lastniki? Ne. Moj odgovor je ta. Boljši so ta dobri menedžeri, slabši so pa ta slabi menedžeri. Ne. In tukaj velja isto, ne? Pač nekateri ljudje so tekmovalni, nekateri niso tekmovalni, nekateri so tekmovalni in sodelovalni. Ne? Gotovo so pa najbolj uspešni tisti ljudje, ki so tekmovalni, ki imajo to energijo sebi, da se borijo, hkrati so pa toliko inkluzivni, pa toliko sodelovalni, da si naredijo ekipo okoli sebe. Ker dan danes sam človek pač ne more več uspeti, ne? Tistih lone riderjev ni več. Ne? In če znaš drugim ljudi delati, če znaš deliti rezultate, izmenjevati informacije, ne? Kot znanstvenik, kot podjetnik, tudi ni res, ne, da je tista kruta konkurenca v biznisu. Seveda je lahko je. Ne. In če živite v eno takmo, temu rečejo, kaj je rdeči ocean, ne, red ocean biznisu, ker pač, recimo, nafta industrija, tam se točno ve, nafta toliko stane, ljudje hoče najcenejšo nafto, tisti, ki zna najcenejšo nafto počrpati in jo prodati, ta bo zaslužil, ostale ne bojo. Ne. Ampak v večini posla, dan danes, ki se na novo razvija, je pa sodelovanje izjemno pomembno. Še celo Google, ne, ki je taka velika firma, kruta firma, recimo, ne, ima tisti svoj moto don't be evil. In lahko tudi majhne firme z Googlem sodelujo, če nekaj prinesejo, kar Google recimo nima ali pa misli, da jim se jim bolj splača z malo firme delati, kot da sami razvijajo. Ampak to je bistvo. Ne? Nikoli ne gledajte stereotipe. Ne? Imate zlobne podjetnike, imate prijazne podjetnike. Imate zlobne znanstvenike, imate prijazne znanstvenike. Ne? Imate pametne znanstvenike, imate tudi neumne znanstvenike. Ne? Kaj pa denar, recimo, ali ima raziskovalec na razpolago neomejeno denarja, ali ga mora sam iskati, pridobivati? To je tako spet nekaj tak zanimiv stereotip, ne, kaj tudi z mojimi kolegi, bivšimi kolegi znanstveniki, jaz sem zdaj podjetnik, ne, diskutiramo v stilu, ja, ti delaš za denar, ne, kaj si podjetnik, ne, mi pa tle se žrtvujemo za dobrobit človeštva, ne. Dejstvo je, da vsi rabi denar za to, da preživijo, ne, tudi znanstveniki ga dobijo svoje plače. Dejstvo je, da si podjetnik mora vsak tolar zaslužiti, znanstveniku pa ni treba. Ne? Vsem dobi neko osnovo, recimo, če ste zaposleni na univerzi, je to relativno varna služba, oziroma, no, če dovolj visok prideš, da imaš pa neko stalno zaposlitev, ne? Imaš vsaj osnovo pokrito. Res pa je, da če hočeš vrhunske stvari delati, rabiš ravno tako kot podjetje, rabi kapital za to, da lahko nove stvari razvija. In na koncu, kot pravi denar svetla vladar, ne, spet en znanstvenik mora dovolj časa za to porabiti, da pride do denarja. Ne. Recimo smo zdaj brali, so naši znanstveniki dobili ERC projekt, ne, pa dajte jih vprašati, koliko časa so porabili samo za to, da so prijavo napisali. Ne. Pa da ne o tem, koliko časa so prej morali vse uspešno raziskovati, da se sploh vse lahko kvalificirali. Tako da je kar predvsem ga dela tudi za znanstvenika na tem, da dobi denar. In potem se mora pa odločiti, kaj, na kakšen način hočemo priti do denarja. Ne? Mi recimo gremo pač na trg in tekmujemo z kvaliteto, z hitrostjo, z ceno in tako naprej. Ne? Znanstveniki pa tekmujejo z drugimi kriteriji. Če prijavite evropski projekt, boste ravno tako zbrani izmed velikega števila konkurentov po nekih kriterijih, ne? Ki včasih so objektivni, včasih niso, so drugačni, kot v biznesu, so pač spet svoje vrstni. In če imate rajš take kriterije, pejte to delati. Jaz osebno imam rajš take bolj meritokratske, bolj transparentne kriterije, da če sem že zgubil, da točno vem, zakaj sem zgubil, pa da imam šanso, da se poberem. Ne? Recimo te evropski projekti, pa smo tudi nekaj še dobili, tako da noče se kritizirati. Ne? Ampak tam je pač neka komisija, če ima dober dan komisija, imaš več točk, če imaš slab, da imaš manj točk, a pa če je eno komisiji slučajno nerazpoložen, a pa se ne spozna na to temo. Ne?
Tako da zaradi tega vidika imam jaz rajš komercialne odnose, ker je precej jasen kriterij. Ne rečem, da je boljši, ne? Pa tudi gotovo ni bolj etičen. Ne? Ampak če grem k nekomu pa rečem, le, jaz ti naredim isto stvar za manj denarja, ne? Ali pa za isti denar da ti naredim več, potem me bo gotovo bolj resno poslušal v biznesu. V znanosti pa to težko dokazati. Ne? Ja, pa morate kot inovativni podjetnik vseeno pisati raziskovalne projekte, če malo obrnemo še na drugo stran. No, to je pa moja logika je pa taka, ne? Zdaj, če denar leži na cesti, ga dajmo pobrati, ne? To vem, da če obstaja možnost, se prijatno razpise, seveda se dajmo, ne? Tako, jasno. Ne? Mi stvari razvijamo, ki so gotovo relativno rizične, ne grozno rizično, ne? Vse ne, recimo ljudje, ki bi kolege, ki moje firme farmacevtske razvijajo neka zdravila, tam je še dosti večji rizik. Ne? Tam pravijo, da v poprečju moš 1 milijardo evrov investirati, da neko novo zdravilo razviješ. Ne? In verjetnost, da ti uspe, je pač zelo, zelo mehna. Pri vsakem koraku lahko dobro kaže, pri naslednjem koraku pa recimo ne gre. Mi smo vse malo bolj inženirski, tako da so stvari malo bolj predvidljive, ampak ja, na koncu ne vemo, bomo uspeli prodati in gotov en tak projekt nam da nek denar, da si več upamo. Tako, ka ste, takrat, ne? Ker ste rekli, a bi šel v podjetništvo, če bi vam, ne bi vam mogoče, da se vrnete na inštitut. Mogoče bi, ampak to sem lažji, z lažjem srcem šel, ker sem vedel, da obstaja varnostna mreža. Tako tudi mi te razpise gledamo kot neko varnostno mrežo, ne? Neko možnost, da si več prvošmo, kot bi se sicer. Kaj pa dojemanje odgovora ne? Koliko krat so vam že rekli ne? Ja, mislim, že v osnovni šoli so mi vse punce rekli ne, ne? Tako da... Jaz mislim, da se treba kar navaditi v življenju, da ti rečejo ne, oziroma ne je treba prevesti v ne še. Uh-huh. To bi v redu, ne pod takimi pogoji, pa dajem pogoji spremeniti, ne, sem v redu. To, kar sem zdaj predlagal, vam ni v redu. Ne. In bistvo tega ne je ta, da je treba ugotoviti, zakaj ne. Zdaj, problem pri ljudeh je ta, da če jih vprašate, ja, zakaj si pa rekel ne, vam ne bojo dal poštenega odgovora, zato ker so pač toliko ljudni, da ne bojo popravili spovedali ne, zato ker si butl, a pa zato ker je tvoja stvar za nič, ne. Ja, pa še ne vemo, pa nimamo budžeta, skratka, tak izgovor si puščajo. Ne. In zdaj skrivnost je tem, da se človek na tak prijazen, pa tak spret način izpraša, da ugotovimo resnico, vse ni problem, tudi če boli resnica, ne. Če pač reče, lejte, vaš produkt je dolgočasen, ali pa super, ampak zgrdo zgleda, ne. Ker vam ne bo direkt povedal. Ne? Tle treba biti pa mečkem spreten in najboljši trik je ta, da se mu ponud človeku, da reče ne. Da rečemo, le, sej gotov vam ni bilo všeč, zato ker naš produkt grdo zgleda. Ker če so ljudje, bojo dosti rajši rekli ja, ne? In potem veš, da je to res, ne? Ali pa lažje človeku reči ne, ker potem nima občutka, da se mora finga delati, ne, ne, sej čisto redo produkt. No, tako vprašanje, to se pa gotovo splača, mislim, to zdaj govorim, kaj vsem poslušalcem, če hoče delati v biznis, a pa se tudi nasploh hvala v življenju, ne? Ugotoviti resnico se splača, znati tako inteligentno vprašati, omogočiti sogovorniku, da vam neki pove na način, da on ve, da vas ne bo žal. Se pravi, to je v bistvu dober način, ne, za soočenje z vrnitvami. Zakaj ne? Ja, tako. Super. To je... Tudi pri pogajanju, pač kjem nakon, mislim, tudi v družinskem življenju, ne? Zdaj, partner, mogoče ti ne bo hotel reči neki ne in pol bo sta oba užaljena, ne, pa nezadovoljna, ne. Če pa znaš ta pravi način vprašati, boš pa se ustopalo zmenila. Se pravi, iz ne lahko potegnemo tudi najboljše. Ne? Absolutno, v bistvu boljše. Najslabše, če stranka, potencijalna stranka reče, ja, ne vemo še, se moramo še odločati, ne, in v bistvu čustveno je to lepše, ne, ker imaš občutek, o, evo, se bo, ne. S poslovne sliče pa se je zguba časa, ne, daj mi takoj reči ne, skensli me, ne, pa je svetil, magari, ali da stranka pač ni ta prava stranka, ne, mislim, kdor, ko bo meni šli med Mercedes prodajati, bomo rekel, zmeram ne, ne, zato, ker ali mislim, podjetniki kupujem Mercedes, jaz imam pa golfom upolvozom, zato, ker sem pač škrtica, pa ne, skromenčo, ne, recimo, in če bom rekel, ne, lejte, jaz nikoli življenje tako avto nisem imel, bo on happy, če bom pa rekel, ja, veste, še ne vemo, pa služba na avto, pa to, bom cajt zgubil, ne, evo, tako, ne. Super odgovor. Proaktivnost, ne, je v podjetništvu zelo pomembna. Na delegaciji na Kitajsko ste se uspeli dogovoriti za fotografiranje s kitajskim ministrom za gospodarstvo. Fotografiranje s politiki je pomembna promocija v azijski kulturi. Lahko poveste malo več o tej izkušnji? Ja, no, to je spet tista stvar. Malo po karakteru, jaz sem pač tak človek, ti skozi reče po slovenski, underdog, maverick, ne, tak, kamečko do spod zgor, pol probam...
In to je mogoče najvažnejše, tudi ten nasvet, ki bi ga spet poslušalcem rad dal. Ne? Mi, mogoče bom zdaj malo zašel, pa sem takoj vrnil nazaj na to temo. Ne? Ampak mi Slovenci smo mogoče mečkem preveč skromni, zato ker prihajamo iz mehne države, mehnega naroda in tako naprej. Ne? Tudi med sabo se malo gremo. Ne? Kaj pa ta misli zdaj, da je? Da je šel pa kar na Kitajsko. Ne? A pa se kar tam sliko. Ampak v resnici ne, smo mi enakovredni vsem ostalim 7 milijardam ljudi na svetu, ne, ne več, ne manj. Ne. Kitajci je pač malo več kot nas, v redu, prav, ne. Ampak jaz sam sem pa ni tako vredni kot katerikoli drug Kitajc. In to zavest moramo imeti v glavi. Ne. Da pač, če lahko nekdo se slika s kitajskim ministrom, se lahko tudi jaz z njim slika. Če lahko nekdo nekaj doseže, lahko tudi jaz. Vse v principu. Ne. In ne, me ne bo sram, da sem ali mlad, ali da sem neizkušen, ali da sem znanstvenik, ali da sem Slovenc, ali da sem ženska, ali kjerkoli stereotip si izmislite, ne, ni važno. Ne. Dajte biti pogumni in dajte to probati. No, zdaj pa, kako sem do tega prišel? Jaz sem že na začetku, ko so tam sklicali oziroma dali poziv, ja, Evropska unija bo naredila neko gospodarsko delegacijo na Kitajsko, gospodarstveniki, še posebej iz srednjih in malih podjetij, če vas zanima, se javite in vas bomo vzeli samo. Ne. In jaz sem že takrat govoril potem z enem od teh direktorjev, tako nekaj dolgo, kot je direktor direktorata pa nas od komisije, sem rekel, gledajte, mene zanima, ne? Ampak v bistvu se meni splača, da grem kje, ne zato, da sem tam v delegaciji, pa pač hodimo okoli dva dni, kot eni turisti, ampak jaz bi res tam najdel en foto session z enim kitajskim ministrom. Ej, dobra ideja, pametno, bomo mi že zrihtali, vi, ni problema. Ne? In potem sem pol govoril z njegovo tajnico in je rekla, ja, kjele imamo program, tak pa tak, lete, kjele pa kjele, samo na vas spomni. Ne? No, mi grede, ne? V tej delegaciji je bil poleg tega enega ministra, ki je bil za gospodarstvo, je bil tudi minister za okolje in prostor, ki je bil pa naš Potočnik, Janez Potočnik. Vse ga poznate, ne? Rekel, zelo znan in cenjen Slovenc, ne? In ker sem pa se rekel, super, evo, Slovenci se bomo pomagali, ne? In sem potem poslal mail v njegovo pisarno, v njegovo ekipo, ne? In njegova tajnica mi je rekla, ja, kaj pa mislite, kaj pa če vsi to hoteli? Ne? Evo, in kaj se spet vidi ta slovenska majhnost? Rekel, ne te, ne se bat, ne bojo vsi hoteli, ampak jaz pa hočem, pomagajte mi zrihta. Da se posmo se, sem jih razložil, pa je sprejela, pa je bila za, pa pa si tako skazali, da oni se niti niso mogli slikati, ker tam ministri kitajski za okolje ni hotel imeti gospodarstveniko zraven, jaz sem pa sem imel. Ne? No in pol, čista zadnja scena, ne? Skratka, smo šli pol skupaj na, se dali v avtobusu menih 20 gospodarstvenikov, tisti, ki so rekli, da hoče iti, in so nas peljali v hotel in da bomo tam z ministrom. Ne? Pa zdaj se pri 20 ljudeh, zdaj, če si ta zadnjo vrsti, dobro, vse je fajn, ampak to dobro pa tudi ni. Ne? In potem smo tam hodili proti eni sobi ne? In je bil zraven evropski veleposlanik, torej veleposlanik Evropske unije, en Nemc, ne? In sem ga prašil, vse kakšno pa pravilo, moram mi gospodarstven, ki iti v zadnjo vrsto v Niku. Ejte, gospod, čisto vse, ne? Dokler je frej, kje se osedna, ne? Valjda sem pa štartil v prvo vrsto, sem se osedil v prvo vrsto, vsi ostali gospodarstveniki so sedeli v zad, ker so bili pač beriku skromni ali pa ne, ne? Ja, jaz sem se pa upal. Ne? Tako da to je važno. Pa dej, evo, zdaj, da nate mislila se zdaj, da to zdaj, da se važim. Ja, fajn se mi zdi, ma ne kot važenje, ne? Ampak hočem povedati, bote pogumni, pa tako, bote prijetno, prijazno predrzni. Ne, ne sramno predrzni, ampak prijazno predrzni, pa vas bo ljudi tudi radi imeli. Ko bo rekel, pisno temu, evo, taj pa, ta se pa trud, taj pa zagran, dej mu temu pomaga. Se pravi, zase ne bi rekli, da ste srbežljiv. Mah, je prav heca, ne, jaz tako, vsi me imajo za važiča, ne, v resnici sem pa zelo skromen, ne, ker mi je doskrat naroden. Ampak mogoče skrivam to svojo narodnost, pa se reče, ne, moram iti v to in pol grem, ne. Kako že, kdo od vas se bral Alana Forda, nije težko, kad se mora. Pa če drugače malo vprašam, ne, a si podjetni raziskovalec lahko privošči, da je sramežljiv? Tudi raziskovalci raznici ne more povošati, da je strmežljiv. Ne? Ja, seveda, lahko si tam v laboratoriju, pa tiste provete mešaš, ali pa pač nekaj svoje poskuse delaš, ampak če hočeš biti res uspešen v svetu, se moraš znati postaviti pred ljudmi. Ne vem, če ste kdaj videli kakšnega Nobelovca, mogoče ste kdaj kakšne predavanje poslušali, pa pejte na internet pa ona predavanje poslušali. Jaz sem imel pač to srečo, da sem tam 3-4 Nobelovce srečal, ali celo kdaj bi skup na kosilu z enom iz znanstvenega vidika. Ne? In to vidiš, to so ljudje, ki imajo izjemen format. To so persone, ki nastopajo, ki imajo karizmo. Zato, ker če hočeš res uspeti, moraš imeti vse te talente. Nič ne pomaga in mi grede, ne, moraš biti tudi dober menedžer spet. Ne.
Jaz imam par prijateljev znanstvenikov, ki so izjemno uspešni, in moj kolega je profesor v univerzi Berkeley, astronom, ne, izjemno tudi uspešen, ne. On je bil bolj podjeten, ko so bila mlajši, bil on bolj podjeten mene, pa nekaj stvari rihto pa organiziral pa tako naprej. Ne. Sam dobro, on se je odločil, da pač ustavljeno znanost in svoj podjetniško žilico tam uporablja. Ne. Pa je pol teh komisijah, pa so neke nove projekte ustanovili, pa neke zadeve dela. Ne. Tudi on se deluje z enim Nobelovcem iz astronomije. Ne. Tako da, evo, to po moje, zdaj seveda, eni ljudje to imajo, eni to nimajo. Ne. Zdaj ne moramo reči, ja, pa bod pogumem, pa bod nesramem, pa daj si upati. Ne. Če si skromen človek po duši, pač si, pa daj si tega zavedati, pa najdi svojo nišo, kjer boš dober stvari delal, pa bo ljudje cenil. Če pa češ iti v biznis, potem pa si skromen, predlagam, da se najdeš enega pa dva taka partnerja, ki pač nista. Primer, recimo Apple, poznate zgodbo od Apple. Steve Wozniak pa Steve Jobs. Ne, Steve Wozniak je tak inženir, svoje stvari delal, raj se je ukvarjal z elektroniko kot z ljudmi, ne. Steve Jobs pa lih kontra, zagnan, nikaj dost teko, mislim, ali šteko, ne pa dost, ni šteko tehnologije, je pa imel vizijo, marketinško žilico zelo govor. In se skupaj dali, ste naredili vrhunsko firmo. Tako da, dejte mi tudi na to pomislim. No, in tak dober, če greste v podjetništvo in tak dober tim, ko so različne, ne samo tehnične kompetence, ampak tudi človeške kompetence, karakterne kompetence, ne. En je bolj ljudski, en za bolj prodajati, en je bolj mislec, ne. Taka ekipa ponavlja dobro dela. Jaz mogoče zdaj vmes postavljam vprašanje, ki se trenutno navizuje. Če lahko razložite malo več, kaj pomeni prijazno predrzni. Ostale vprašanja bomo pol na konc. Torej, kaj pomeni prijazno predrzni? Evo, bom povedal z eno osebo, ki jo mogoče poznate iz filmov. Ne? Jack Sparrow. Pirat Jack Sparrow. On je, če bi samo gledal njegovo karakteristiko, pirat, zloben, ubija, skratka, totalni negativc. Ampak v tem filmu, v vseh teh nadaljevankah, nekak vsi potegnemo z njim. Postane naš ujak, a pa skoraj vsi. Ne? Zato, ker ima na sebi nek tak šarm, ne? Da mu upravičeš tiste njegove slabe lastnosti. A sem dobro odgovoril? Evo, sem slišal tudi... Tukaj, ja, ena pravi, da Jack Sparrow imamo vsi radi. Tako da res je, ja. Se pravi, ekipa ne podobna vam, ampak ekipa ljudi, ki vas dopolnjujejo. Je to recept za oblikovanje prave ekipe. Ja, predstavljate, se ste mogoče že malo pazili, jaz ko govorim na glas, imam neko energijo in tako naprej, ne? Skratka petelinček, ne? Tak mali. Ne? Predstavljate, da bi bilo pet takih petelinčkov skupaj v eni sobi. Ne? Se bi se skregal, se bi se ubil. Ne? Tako da jaz tudi rabim ekipo, ki potem zna narediti, realizirati tist, kar jaz stranki obljubljam, recimo. Ne? In mi je tudi ta zgodba v uspehu, ne? Ni to moja zgodba v uspehu. To je spet mogoče en taka stvar, ki se mene zdi pošten, pa prav, je ta ki iščemo neke junake ali pa neke viteze, tiste posameznike, ki so genialci, ki so vse naredili. Ne? Pač ne, iPhone, Steve Jobs, ne, Windowsi, Bill Gates in tako naprej. Ne? Ampak v resnici je to pač ponostavljen stereotip, ki se zelo prav pride novinarjem pa tistem, ki knjige pišejo, ki je zmeraj lepo imeti enega junaka. Ne? Resnica pa je pa ta, da to pravo delo so drugi ljudje ustvarili. Če se o meni piše, pa veste, da sem jaz zgobec, ne pa da sem kaj naredil. Kaj pa, če se je kdaj mogoče zgodilo, da ste izbrali neustreznega sodelavca, kaj pa pol narediti? Kaj ste potem naredili? To je kar težka stvar. Sploh v Sloveniji mi grede, ne, kaj je odpuščanje ni enostavno, ne, čist iz zakonskih razlogov. V Ameriki pa človeka odpustiš v petek, ko rečeš, kaj je spokaj se in greš, ne. Zdaj ponovat, odvisno, ne, zdaj, hvala Bogu, zadnje čase, pač se drugi kvarijo tudi s tem, pa v naši firmi, ne, ampak ena parka se mi je pa zgodilo, da sem tako človek, kak sem jaz tudi osebno prepričal, da ne pride v firmo, ne, pa nekak se ni išlo, ne. Jaz sem se zmeraj trudil korektno do tega človeka obnašati in mu dati vedeti, da tudi jaz nosim del krivde, da stvar ne funkcionira, ne. Enkrat sem eno prav konkretno rekel, so, glej, ti tle veliko kritiziraš, kaj se dogaja v firmi, ne, in lej, mogoče imaš celo prav, ne, in rešitev so v bistvu sam dve, ne, ali grem jaz, ali greš ti. Zdaj, čist iz logističnih razlogov je mogoče lažje, če greš ti, ker jaz sem še lastnik, so lastnik, ne, in tako naprej, ne, tako da, lej, se ti upravičujem, ne, pač firmo furo na tak način, in lej, pej traj pol drgem, boš gotovo obstajal drugo okolja, kjer boš bolj srečen, kjer boš se lažje uvalavil,
Zakaj bi se zdaj mi tlele, ne, pa bila oba nesrečna, ti, ker ne dobiš tist, kar hočeš, jaz kot tebe ne dobim tist, kar sem pričakoval. Ne? Tako da se mi zdi tak pošten način. Ne? Mi se tudi trudimo ljudem pol nekako se pogoditi za nek tak odpravnino, ne? A predvsem rečemo, lej, tlele, ne, dva mesece odpovedni rok, lej, lahko odjutr greš, ni treba ti biti več v firmi, ampak ti moš še zmerom plačeval, imaš že dva meseca časa, da v tem času si najdeš recimo novo službo ali pa drugo varianto, napisati bomo priporočilo, ne, pač bomo napišteli tam, kjer si dober, da bomo omenili tam, kjer se pač nismo razumeli. Jaz mislim, da ta korektnost, to je zelo pomembno. No. Pač treba, zdaj, treba je ločiti človeka kot človeka, pa njegovo delo, pa njegove rezultate. Ne. Zdaj, če jaz nisem z nekom zadovoljen, pač lej, tega ne delaš. Ampak še zmeraj te pa spoštujem kot človeka. Še zmeraj se ti meni kot človek enakovredni. Ne, ne smemo gledati to, da ker sem direktor, recimo imam jaz neko oblast nad drugim človekom. Ne. Ni res. Ne. Mi smo pač sodelavci in lej, ti delaš to, jaz delam to. Jaz imam odgovornost za to, ti imaš odgovornost za nekaj drugega. In ponovat, če tako človeku pokaže spoštovanje, kar deluje. Ne. Dobar, sreče tudi pa nas je ta, da smo high-tech področju, to vem, da če nekoga odpustimo, bo hitro najdu službo. Ne. Zdaj, recimo, če si nekaj v eni tovarni, pa nad 50 let star, pa te odpustijo, to pa res, bi rekel, tragično, ne, ali pa problematično. In tle sem pa vesel, da recimo, da tega pa jaz ne bi znal biti, ne, ta krizni menedžer, ki pridemo v firmo, pa potem 400 ljudi odpustimo, tako naprej. Ne. Ja, znal bi izračunati, da je 300-400 ljudi odpustiti, ne, ampak ne bi mogel iti do ljudi, pa jih v oči pogledati, pa reči, ne, vi ste pa te reči. To bi pa mi bilo pa zelo podobno. Bi na tem mestu še vskočil z vprašanjem, ki se navezuje, in sicer, kje in kako dobite ljudi za vaše podjetje? No, dobimo jih v kar veliko Sloveniji, torej, drač naše podjetje, mi imamo tudi izpostave na Japonskem, Amerika, Kitajska, Švica pa Švedska, pa Rusija pa Ukrajina, tako da tudi tam iščemo ljudi, ampak mi gre, ne iščemo ljudi v državah za nizko ceno, zato da bi prišli do poceni delovne sile, ampak iščemo ljudi, ki bo tam lokalno dela stvari in nam bo pomagali prodajati. Ne, recimo, mi gre še to stereotip Kitajske, da je tam poceni delovne sile ni res. Ne. V Šanghaju, v Beijingu so plače primerljive z našimi, ali pa visno lahko sloveče. Ne. Torej, iščemo posod tam, kjer smo prisotni, in zakaj zdaj poudarjam, da v Sloveniji veliko ljudi najdemo? Zato, ker da vam s tem hočem povedati, da Slovenci smo dobri. Če zdaj spet, ne, a smo na 30. mestu ali na 40. mestu po najboljšem znanosti, ali pa izobrazbi, ali pa v Nemčem, ne, ampak to je dobro v resnici, ne. V Združenih narodih je 180 ali 200 ali koliko članic, ne. Tako da, če smo 30, smo še zmeraj zelo, zelo dobri, ne. In dejansko, moja izkušnja je ta, da Ljubljanska univerza je dobra univerza, jaz sem se naučil veliko stvari in kadarkoli sem prišel v tujino, sem se lahko enakovredno kosil z drugimi ljudi z drugih univerz. Pa so bili z Harvarda, pa so bili z Berkeleyja, pa Stanforda, pa tako naprej. Ne? Neki so se več učili, neki so se manj učili, neki so znali, neki sem pa jaz znal. Ne? Tako da zato tudi mi pač zaposlujemo v Sloveniji. Zdaj, jaz sem na začetku ustanovil podjetje skupaj z mojimi študenti, tako da je ta neka kultura v firmi ostala, da zelo radi delamo z študenti, zelo radi mlade študente povabimo. Razloga so v bistvu dva. Prvič, ker sem bil študent, sem si zmerom želel, a bom drug bral tole vprašanje, ker zelo jaz, ko govorim, ne moram prebrati. Ne? Ja, bom jaz pol na konc prebrala, vse ostale. Ja. Ja. Ker sem bil jaz študent, sem si zmerom želel, da bi mi kdo dal kakšno tako delo. Ne? Pa ga nikoli nisem dobil. In to, ko sem jaz želel, da bi jaz smel, ne, zdaj se trudim dati drugim. Tako da to je ena motivacija, druga je pa tudi ta, da dejansko študenti so ljudje, ki so, evo, rečemo temu, manj pokvarjeni, ne, bolj idealistični in jih bolj navduš nekaj taka zanimiva zgodba. Je pa tukaj en problem za nas, na začetku je bilo to super, pa smo bili vsi mladi pa zagnani, zdaj seveda, ko imamo resne projekte, tudi kakšne medicinske projekte, ki treba vse imeti veliko izkušenj za take stvari, pa moramo zaposlati seveda tudi izkušene razvijalce, izkušene inženire. Spet, jih tudi dobimo v Sloveniji, tudi tujcu se nabramo, pač iščemo ljudi kjerkoli, ne damo razpis posod v LinkedInu, iščemo in kdo je pripravljen za nas delati, v Sloveniji, ali pa kjer imamo podjetje, ga vzamemo. Je pa definitivno dan danes bitka za kadre, ne? Iz tega področja mislim bitka. Ne? Pač, tako da, zato se trudimo, zato tudi, evo, zgodbo o uspehu z tega vidika pa prav, da jo povemo, ne? Zato da ljudje vidijo, aha, to je pa res zanimivo delo. Ne? In to se tudi vidi, recimo zdaj, ki je bil ta COVID,
smo mi zaposlovali, ne zaradi COVID, ampak že tako smo imeli v planu in COVID nas ni ustavil. In smo dobili zelo, zelo dobre kadre, ker se dejansko tudi marsikdo rekel, ja, vidim pa, da vi delate stvari, ki niso muhali od dnevnica, ne, da delate stvari tako, zdravstvo, znanost, dolgoročno, in zdaj v teh negotovih časih bi pa raj pri vas delal, kukor v kakšni firmi, tako ali kriptovalute, ki zdaj so, zdaj niso. Ne. Evo, to bi rekel kombinacija, kako ljudi iščemo. Ne. Tako da tudi malo delamo employer brandinga in PR okoli tega. Super. Hvala. Kaj pa grajenje poslovne mreže? Večkrat omenjate, da je temelj dobrih odnosov s sodelavci in tudi partnerji, iskrenost in spoštovanje. Kako gradite vašo mrežo poslovnih partnerjev? Ja, veliko je treba hoditi okol, ne? Recimo lansko leto so naša deketa začela, da sem bil stokrat v avionu. Letos pa ne, še, letos pa sploh še nisem bil sveda, nekaj sem rekel, pol, pa slučajno se je lih išlo, no, lansko leto sem veliko potvoril, sem rekel, letos bomo imeli bolj v firmi, pa je pa tako in tudi, tako da hvala Bogu, da sem lihko planiral. Ne. Treba je z ljudmi se dobivati, se z ljudmi pogovarjati in pokazati spoštovanje. Mislim, to je na koncu, tukaj smo, ljudje smo, mislim, ljudje smo ljudje, ne. Kako je že en rekel v eni taki lepi knjigi, ki daje na svete za prodajo, ne, povem po angliški, pač po angliški piše, ne, all things being equal, people prefer to make business with their friends. Things not being so equal, people still prefer to make business with their friends. Tako da, treba imeti tako odnos, važno je to, da ljudje vejo, da se lahko na te zanese. In, recimo, na taka izkušnja, to sem se bo že dolgo časa nazaj, mislim, sem nekje prebral, oziroma sem nas učil na MBA-ju, so rekli, če dobro delo praviš, potem je 80% verjetnost, da bo stranka nazaj te prišla. Če pa nekaj narediš narobe, pa potem popraviš, je pa 94% verjetnost, da stranka nazaj te pride. Zakaj? Ne, ker to, da narediš nekaj kvalitetno, to si tako pričakuje. To je samo vse pomeno. To ni šokantno. Ne. Ampak, če pa nekaj narediš narobe, pa potem popraviš, pa dejansko človek vidi, aha, na tega se pa lahko zanesem. Te ljudi so pa res v redu. Ne, dobro, sej, mislim, shit happens, ne, motiti se človeško, ampak vidim, da tem ljudem, tudi če bojo problemi, se bom lahko na njih obrnil. Poleg tega, še kaj drugega, kako ohranjate dobre odnose? Je še kakšen drug recept tukaj s poslovnimi partnerji? Mislim, zdaj, a to je, kako je že, to je trik vprašanje, ste nekje prebrali kakšno mojo izjavo, ki se je zdaj... Ne, vi kar. ne, jaz res mislim tako, no, treba ljudi spoštovati, ne, sodelavce, pa tudi stranke, pokazati spoštovanje, pokazati korektno odnos in potem pač bojo rezultate prišli. In pa čas je potreben. Ne? Na prvem srečanju večina ljudi pač je vse malo bolj pazljivih. Ne? Tako da morajo nekaj videti. Tako no, se mi zdi. Ne? Mislim, no, ajde, recimo, ne? Neke hude požrtije, pa žurke, pa tako naprej. Ne? To gotovo tudi pomaga. Nekateri ljudem to zelo gode, kakšne firme imajo take velike štante, pa PR, pa potem neke hude zabave delajo, men to nekako tako, no, mi je mečken počastjo. Jaz mislim, da hočem, da ljudje mene iz iskrenih razlogov spoštujejo, ne pa zaradi PR-a pa prestiža, ki bi ga seval. Tako na ta način, ko to, kaj še ljudi izgubim. Mogoče še to povem, ne, niso vsi ljudi za vse. Moj stil nekateri ljudi fascinira, nekateri ljudi podbija. Ne. Tako kot Jack Sparrow, spet isto. Ne. In včasih je treba videti, ne, da ej, s tem človekom pa jaz ne znam, ne, pa če še eno sodelavcu, dej, ti si bolj, ne, znaš, dej pa ti se probi z njim pogovarjati. Evo, to so to, ni pa tega recepta, ne, treba je res se truditi ljudem, pošten povedati, kaj znaš, kaj ne znaš, pa, no, pošten, da ne bo se zdaj rekel, pleško skozi pošten, ne, jaz se ljudem zmerno obljubim tist, kar bo je na konc dobil. Ni pa rečen, da to, ki jim obljubljam, danes že imam. Ker, ampak, če bi pa rekel, da tega danes nimam, potem sploh me ne bi povohal. To bomem, da bom jaz njim pač povedal nekaj, ker mogoče danes ni res, bo pa takrat res, ki bo relevantno. Prav bi lahko bil tudi del vašega poslovnega modela, ne? Če rečemo še par besed, kako ste oblikovali svoj poslovni model na začetku, recimo. Ja, no, se to je lih na svet za tiste, ki začenejo podjetje. Ne? Ker na začetku, ko začneš, nimaš nič. In itak nimaš kaj obljubljati. Ne? Nima pa smisla zdaj leto, dve leti razvijati produkt, pa še na takrat, ko si pripričan, da dela, da ga gaš pol prodajati. Ne? Ker takrat si že zamudil. Moš hkrati prodajati, pa hkrati produkt razvijati. Ne? Tako da, evo, drač pa poslovno model je zelo simpel. Ne? Več je treba zaslužiti, kot je treba imeti stroškov. Razen, če si Tesla. Ne?
pa še kakšen tak Amazon pa tako naprej. Ne? Tako da mi smo pač tako naredili, da smo na začetku, ko smo firmo ustanovili, sem prašil, takrat so bili vsi razen mene pa še enega kolega študenti, sem vse prašil, ali ste pripravljeni 6 mesecev delati za stol. Boste dobili denar, če ga dobimo, če ga zaslužimo, ga bomo dali, ne? Če pa ne, pa ne. Evo, ja, jaz živim doma, bom lahko, ja, jaz imam še štipendijo, bom lahko, skratka so bili vsi za. In potem smo šli okoli in pa smo pač prodajali in ponujali ljudem. Ne? Smo rekli, mi bi pa lahko to naredili, mi bi lahko tist naredili. Smo imeli par dobrih idej, ki so se nam ljudje režali, ok, prav pa ne. In pa smo v bistvu ugotovili, da najlažje je to, ne? Da rečemo, ej, kaj pa je tep najbolj zopen v življenju. In zdaj, ker smo delali za znanstvenike, seveda večina je rekla, ja, pisati dokumentacijo. Zdaj, programiril bi še malo tako, kakšne, malo bi se poigračko, tako, da se nek motorček premika, ne? Ampak oren do konca spimpati, da res dela ta kontrolni sistem, potem pa dokumentacijo napisati, da je lahko z rok dal še na drugim ljudem, to pa le, nima časa, se mi ne da, ne? Grozno. No in pa smo rekli, lejte, pač, ne? Mi pač delamo vse, ne? V najbolj umazan posel bomo delali, sam da je denar. Ne? In tako smo začeli, ne? Tako smo pa rekli, no, pa nam dejte to, pa nam dejte tist in pa počas pa razviješ tudi malo renomeja, ljudje vidijo, da si dober, ne? Ti dajo zmeraj težje naloge, zmeraj večje, pa se tudi več upaš. In tako košček za koščkom smo pa mi, nikoli nismo imeli nobenega kredita. Mi smo pač storitveno podjetje, bili, no, zdaj tudi že produkte razvijemo, ne? In zato smo pač enostavno rekli, v redu, mi vam to naredimo, ko bomo naredili, nam boste plačali, bomo, ne? Tako da smo verili, dobro, tudi če bi treba založiti kakšen dar, oziroma tako, da se nismo plačali plač, smo verili, da bomo na koncu takoj zaslužili. Vse, če razviješ produkt, sploh če je zelo visokotehnološki produkt, je treba veliko vložka dati. Ne? Tega pa se ja sam ne moreš, tam velja pa slovenski pregovor, ki ga ne smem povedati, ker noter uporablja eno besedo za spolovilo, ne? Stujem na nam po koprivah. Ne? In to je v bistvu sinonim za venture capital. Ne? Zakaj bi svoj denar riskiral, zato pa so venture kapitalisti. Ne? Tako da imejte dobro idejo, dajte jo pičati venture kapitalistom, Jakob Gašek vam bo povedal, kako se to naredi, ne? In potem boste njihov denar dobili, ki ga boste potem lahko zapravili za te zadeve. Ker svojega imate itak premalo, ponovatno. Evo, to je biznis model. Super, super. Pa še nasvet zraven. Bi vas lahko za konec prosila še za nasvet, mogoče dva, ki bi ju želeli predati našim podjetnim raziskovalcem in študentom tukaj z nami danes? Ja, seveda, kar. Zdaj, boste vprašali, moram kar resen nasvet? Ne, vi kar en nasvet ali pa dva. En nasvet ali pa dva. Evo, mogoče, mislim, prva stvar je ta, no, da človek rata podjetnik lahko šele takrat, ko ima 10 do 20 let izkušen, kako trg deluje in ugotovi tudi, ne, kako trg deluje, kaj ljudje rabijo, kaj ljudje kupujejo, kaj ne kupujejo, kje so cene in ko ugotovi eno stvar, ki jo trg še ni pogruntil, nekaj novega. Ne, da mogoče, če bi pa ta produkt mečke spremenil, pa lahko to naredimo. In zdaj, če si znanstvenik, raziskovalc, pa greš v podjetništvo, je pa to zelo težko, ker teh izkušenj nisem imel. Mi gre, molerija, ki piše računalniške igrce, ne, te seveda že imajo 10 let izkušen. Če ti že pri 10 igraš igrce, lahko pri 20 komod rečeš, da imaš 10 let izkušen, ne, ali pa programirana. Ne. Za znanstvenike pa to težko in tukaj tudi večina ljudi zgreši. Imaš eno stvar, ko se ti zgodi Pigmelijanov efekt, poznate Pigmelijanov efekt, ne? Pigmelijan je bil en grški mesec kipar, ki je naredil tako lep kip, ne, da se je pol vanga zalugo. Ne. In pa mesec so se ga bogovi smilili, so pol tist kip uživeli in pol sta srečno živela. Drači pa tudi Berno Čo tudi eno zgodbo na to temo napisal. Ne. Skratka, zalubiš se v svojo lastno stvaritev. In to je največja napaka, ker ti misliš, če je te všeč, bo vsem v svetu všeč. Tukaj pa je zelo pomembno, sploh če si raziskovalec, da najdeš spet primerne partnerje, primerne ljudi, ki pa so tukaj čas v tem fohu, ne, ki poznajo, ki te lahko pomagajo, ki te usmerijo, kam je treba iti, ki ti upozorijo, da produkt mora biti usmerjen na trg. No, to je pa že ta drug nasvet, ne? Zmeraj mi treba gledati ven iz trga, ne iz produkta. Ne reči, jaz imam super produkt, da ga kup, ne? A pa da ga uporablja, ki je fajn, ampak reči, ej, ti zelo nekaj delaš, ne? Kako jaz lahko te polajšam življenje? Kako jaz lahko te pomagam? In tu mi je tudi en dober prodajalec. En dober prodajalec bo razmišljal v korist stranke. Bo rekel stranki, daj mi ti malo več vse povej, zato, da bom jaz potem razmislil in najde način, kako te prehranim čas, prehranim denar, prehranim živce. Evo, to je tak nasvet, ne. Ne vem, moraš še kaj pametnega povedati. Super, najlepša hvala. Še precej vprašanj imamo. Še precej imamo, ja. Tako, če lahko to preberem. Zdaj, trenutek, bom jaz mičken okno odprl, prej sem dal zaveso dol, ker je bilo slonce, zdaj bom pa malo svetlo naredil.
Prav. Super. Jaz predlagam, zdaj odpiram prostor za vprašanja, pa predlagam, da tisti, ki bi v živo povedali, se lahko kar z rokico javijo ali pa kar začnejo govoriti, no, upam, da ne bo preveč naenkrat. Bi pa kar začeli mogoče z vprašanji, ki jih že imamo, zaradi tega, da vse te, ki so že bolj spostavljene, da dobimo odgovore. Pol pa nadaljujemo še z vprašanjem živa. Prav. Se pravi, prvo vprašanje z Jakoba, od Jakoba, kako ne izgubiš poguma pri poskušanju, ko ti parkrat ne uspe? Se pravi, kako motivirati se tudi takrat, ko že tolikrat in tolikrat dobimo, ne? To je težka zadeva, ne? Torej, gotovo se splača, če ti parkrat zapora dobiš ne, nekam prideti, kjer dobiš ja. To recimo tako radiš, da greš k eni stranki, svoje stare obstoječe stranki, ki jo že imaš, ki je zadovoljna s tabo, ne? Pa greš kje, pa se malo pogovoriš, pa magari vsaj dobiš feedback, da reče, ej, sem zelo zadovoljen z vami. Da vsaj nekaj pozitivnega dobiš. Ne? Ali pa greš kakšni taki stranki, ki pričakuješ, da imaš relativno velike šanse, da je stvar v redu, da ti bo rata. Ne? Tako da predolgo časa, preveč težkih primerov zapor, kjer se dobil ne, ni dobro narediti. Človek rad pač vsake ta časa kakšen uspeh. Ali pa pet med ljudim v končni fazi, kdaj smo socialna bitja, pa če greš na nekakšen network in dogodek, ne, pa tam srečeš pet novih ljudi, pa dobiš pet novih vizit, pa si vas happy, vse še nisem naredil, ne, ampak vsaj imaš občutek, da gre stvari naprej. Ne. Tako da take male zmage, no, to je najbolj važno. Ne. Če ti parkrat zapored slabo kaže, pa se deprimiran, probiti na male zmage. Ne. Pa ne se zabubiti lukno, mislim, to je tako, kot tisti ljudi, ki imajo depresije. Ne. Če imaš depresijo, ne se zdaj še sekira, da imaš depresijo, pa se še bolj zakopli vase. Ne. Okay. Zavedi se, da vsaka slaba stran mine. Aj pa še to, no, čokolada. Jete čokolado, priporočam črno čim bolj, 100% čokolado ali pa vsaj nekaj tazga. Ne. Čokolada, to so že rekli napoj sreče, so s tem rekli južni indijanci, južno poloble, ne, tam, ko so vkljili. Dejansko, priznam, da meni pomaga. Ne. Torej, jaz kave ne pijem, da bi me zbudila, ne. Ampak včasih, kad tako dobim kakšne negativne misli, se pol pojem, pa tam skoraj 50 gramov črne čokolade, pa je že hodo, ker mi že srce preveč razbija. Ne. In pol, če se napure, se je še zmeram enak šit, vse skup, ampak nekako nisem pa užaljen več, ne vem zakaj. Evo, tako da, meni pomaga. Vse mogoče to, ne bom zdaj govoril, da dajte eno travco spohat, ne, ker tudi tega ne delam in grede, ne. Vam mi ne jemljam, zato ko me skrbi za moje možgane, ampak čokolada menda ni droga, ne, tako da, evo, probite še s tem. Super. Danica sprašuje, v kateri fazi raziskovalne karijere je najbolj smiselno iti v podjetništvo? Ja, odvisen, kjer ti podjetništva. Ne? Jaz sem šel, jaz dejansko sem bil tisti primer podjetnika, ki je 20 let delal, potem pa razumel biznis. Ne? Ker jaz sem začel prodajati storitve mojim bivšim kolegom. Tako da jaz sem nekaj delal, sem ugotovil, sem v Ganu, a pa še to, ne? Mogoče sem srečal, ne? Sem videl, da se nekatere stvari pač raziskovalci sami delajo in se rekel, se mogoče jih je pa dovolj takih, ki bi bili pripravljeni nekaj za to plačati. Ne? In v tem primeru gotovo boš, da greš kasnejš, ker že veš, kaj bi ti kot znanstvenik rabil, pa kaj tvoje kolege rabijo in potem greš v podjetništvo. Ne? Če imaš pa eno dobro idejo, tehnološko, ne? Ne, nek patent, a pa slam neko idejo za zadevo, potem pa se izberi čim prej. Temu se reče to, window of opportunity, ne? Okno priložnosti. Pač, ko ti neki stvar odkriješ, računa, da v bistvu trenutku je še 100 drugih na svetu, ki so isto stvar odkrili, pa odkrivajo. Če pa to neka top ali umetna inteligenca, pa nekaj, kar je zdaj moderno, ne, so pa tisoče, pa so milijoni, ki se s tem ukvarjajo. Ne. Tako da takrat pa, takoj, ko imaš idejo, gas, pa gremo v biznis. Ne. Mogoče tudi to še, ne. Zelo pomembne so tudi poslovne izkušnje, in ker jih teh nimate, dajte res pogledati, no, če najte ali kakšnega dobrega mentorja, ali kakšnega dobrega investitora, še boljš pa dejansko kakšnega partnerja, ki je podobnega že naredil. Na koncu se kaže, da izkušnje v biznisu, lahko si vrhunski znanstvenik, zelo pameten, ampak biznis je pač malo drugačen, ne. Rabiš izkušnje. In točno to sprašuje Mateja, s kakšnim podjetniškim znanjem ste stopili v svet podjetništva oziroma kje ste to znanje pridobili? Ja, jaz sem bil kar srečo. Ne. Moj oče je ekonomist, trgovc bil, no, jaz sem zmeral tako, jaz sem pa fiziko študiral, ne, in sem zmeral govoril, to je brez veze, fizika je znanost, to, kar vidijo, te, ne, ni nič, ne. Na koncu pa skazal, da očitno sem veliko od njega podjedil, ali pa vsem, kar sem ga poslušal, sem se nekaj od njega naučil. Ne. Tako da, to tisti, ki izhajate iz podjetniške družine, imate en veliko, veliko prednost. Ne. Sploh, če se starši kaj pogovarjate, ne. Druga stvar je ta, jaz sem naredil MBA na IEDC-ju, zdaj na Bledu, takrat je bilo to še Brdo, ne.
Tam sem se naučil enih teoretičnih zadev, pa nevredno dubil sem samozavest. Ker sem šel kjer, sem rekel, jaz pa prvič v življenju grem nekaj študirati, ker bom slabši od ostalih. Ne? Ampak pa sem videl, da v bistvu biznis ni tako bav-bav. To, kar so profesor razlagal, sem jaz tudi lahko razumel. Vse se je treba naučiti pa razumeti, ne? Ni tist, da bi kar vedel, ne? Ampak evo, da se naučiti. Ne? Tako da gotovo priporočam, evo, zdaj, ker je Ljubljanska univerza, moram delati reklamo za Ljubljansko univerzo, ne? Tako da ekonomska fakulteta ima neko šolo podjetništva ali tako naprej. Ne? Inkubator, definitivno, ne? Mentori. Meni tudi to pomagalo, no, spet, zato, ker sem mogoče tako dosti socialen človek, da sem že odprej poznal nekateri ljudi, ki so bili podjetniki, in sem jih šel pač vprašati, pa kakšni moji prijatelji, ki so šli podjetno še pred mano, ne? Ti, kako si pa to naredil, kaj bi mi ti tle priporočil? To zelo pomaga. Ne? In po prvic povej, ej, tlele, to se mi dogaja, ne znam nič, ne vem, kaj bi, ne? Kaj bi pa ti mi svetlo? Pa ponati mi reče, ej, takole ne. In se čekaj še taka stvar, ki je stvar izkušenja. Ok, hvala. Potem pa tri vprašanja, ki so vezana spet na oblikovanje ekipe oziroma ekipe z vaših sodelavcev. Eno prvo je, kako človeku prepoznate potencial za morebitno prihodne sodelovanje, oziroma kakšni so pogoji, kriteriji za sodelovanje z ljudmi, ki jih potem povabite, oziroma katere vrednote najbolj cenite pri svojih sodelavcih? Mm-hmm. Ja, to je težko, ne? Najtežje je, da sta prava ljudi, ne? Spet, sem že prej rekel, ne? Če si sam, pač ne možeš narediti, ne? Če imaš pa ta napačno ljudi, pa te ne deluje, ne? Torej, izkaže se, in to je spet teorija pa praksa, ki se nisem jaz mislil, je to, da najboljšo merilo za to, kako se ljudje bolj obnašali, je, kako so se že obnašali. Tako da, če vi zaposlujete ljudi, dajte vi na intervju ljudi vprašati take konkretne stvari. Recimo reči, povej mi en primer, ko si bil zelo zadovoljen, ko si bil zelo uspešen, kaj si takrat naredil, kako si z ljudmi komuniciral. Povej mi en drug primer, kaj je šlo narobe. Kaj si naredil, kaj si narobe naredil, kaj bi moral narediti, kaj se je zgodilo. Povej mi en primer, ko si se človekom skregal. Povej mi primer, ko se ti zgodila krivica. In takrat bo ljudje kar po prvici povedal. Ne? Če boš rekel, če boš vprašal, kako bi pa bi tak in tak hipotetičen primer rešil, vam bo vsi zelo pametili. Ja, treba je biti proaktiven, treba se potruditi, ne? A pa kaj bi vi naredil takom primeru? Ja, celo noč bi delal in tako naprej. Ne? E ja, sam to lahko reče, lahko pa ni res. Ne? Če ga pa vprašaš, da ti opiše, kaj se zares zgodilo v preteklosti, pa bo ponovat po prvic povedal, mogoče bo sebi malo lepšo luč dal, dostkrat bo pa tudi vam prišli njegove lastnosti tega človeka, ker bo res on po prvic verjel, da je takrat prav naredil, ti pa vidiš iz njegovega obnašanja, ujej, taga človeka pa noč umeti. Ne? Tako da, to je temu se reče behavior intervju, intervjujem za obnašanje, spet malo pogooglite, pa boste najdeli veliko nasvetov. LinkedIn, mi grede, na LinkedInu je, LinkedIn se zelo trudi za te kadrovske zadeve, imajo par fenomenalnih strani, kjer imajo zelo dobro vprašanja, tudi razložijo, dajte, to pa to vprašaj, zato da boste to pa to zvedeli. Boste najdeli na LinkedInu. Ne? Zdaj pa, kaj so ta glavni kriteriji? Ne? Torej, gotov je osnova tehnična kompetenca, človek mora znati, mora biti dober, mi se zelo trudimo res dobro, smo na srečnem začetku, smo imeli dobre sodelavce in ohranjamo to kvaliteto, ne? Ampak enako vredno na prvem mestu pa je, da se človek vojame v kolektiv, v kulturo firme. Mi smo pač tako mečken, tako kot sem rekel, ne? A malo te underdogi, ne? Tako da smo vsi relativno bolj skromni, škrtice, in boh ne dej, da bi prišel k nam kdo v službo, ki išče prestiž, ki hoče službo na avto, tak človek bi dejansko bi delal destruktivno v firmu. Pa nič imamo s takim človekom, ne? Če si v enem drugem okolju, kjer je to pomembno, evo, super, takrat je rabimo. Ne? Nekateri prodajalci tekmujejo, ne? Kdo ima več službenih avto, službenih telefonov, tako naprej. Ne? Pa nas pa lih kontra, ne? Mi pa rečemo, ej, bodimo skromni, jaz dajem zgled, ne, recimo, ne, jaz si iščem najcenejšo karto, zmeram, mislim, me da šala, krošo koze levo, ne, da ni bi ta prav koze levo od zgodovni prespal v dvoposteljni sobi z Markom skup, ne, ker pač šparamo, ne, pa vzamo dvoposteljno sobo na mesto vsak svoje. Ne. Evo, to je pa važno, ne, da se ta kultura ujame. Ne. In v kateri fazi ste spoznali, da rabite ekipo, HR ekipo, ki bo potem namesto vas se ukvarja z zaposlovanjem ljudi? In kako uvesti, vzpostaviti učinkovit HR tim? No, jaz sem že od začetka srečal, da en od sodelavcev je človek, ki ima smisel za ljudi in je tudi, in so se oba strinjala, so tudi oba te knjige brala in je on, no, v bistvu večjih je bilo takih, ampak en je pa tudi prevzel odgovorno smo tudi temu ločili od kadrovsko pa strateških HRM. Ne? Strateških HRM je kako z ljudmi delati, pa kako ljudi motivirati, kadrovsko pa čist bolniške pa tako naprej. Ne? Kdaj smo pa vedeli, da rabimo HRM ekipo, takrat smo videli, da je preč žela, da pač en posameznik ne more več, ali pa da ta človek bi bilo bolj, da bi se ukvarjal s kakšnimi drugimi zadevami,
Mislim, mi delamo to, protonsko terapijo, jedrske pospeševalnike in je relativno malo ljudi na svetu, ki pač ima to znanje, ne, ker pa so to niše. Mislim, nekaj je to tako težko, ampak so pač nekatere niše. Ne. Na svetu je, ne vem, par tisoč ljudi, 5000 ljudi se ukvarja s pospeševalniki, ne več. Ne. Medtem, ker z HRM-jem, pa s financam, ne, pa s pravniškim zanima, jih je pa veliko več. Ne. Tako da, a ni potem bolj, če mi se spoznamo na pospeševalnike, da imamo rad pospeševalnike delati, ne, pa poiščemo ljudi, ki so pa dobri v kadrovskem, ne, namreč, da smo mi v boje. Ne. Tako da, tako je počas, smo se pa spet trudili to kulturo prenašati, ne, smo iskali ljudi, ki smo jih zapostovali, da jim všeč taka kultura. Ne. In ta meritokratskost, bi rekel, ajde, skromnost, ne, pa hkrati, evo, ko smo že rekli, predrznost. Ne. Vse ne vem, če poznate nas moto, vse ga imamo nekje napišeni, ne, kaj že, think bold, act humble, ne, work hard, enjoy life. Ne. Tako da probamo vsa ta protislovja nekako združiti. Ne. Tako da misli drzno, ampak obnašaj se skromno. Ne. Dele veliko, ne, ampak vsem je dovolj časa, da uživa življenje. Ne. Evo, in taka del kadrovske to zno znajo tudi naprej skomunicirati. Super. Bi pa zdaj tudi dva vprašanja nekako združila. Eno je, a ste namenoma iskali in hoteli prehod iz raziskovalca v podjetništvo, v podjetnika in kaj ste najprej želeli prodati in kaj ste dejansko prodali? Ja, tako, zdaj, jaz, ker sem bil mlad, sem pač mislil, da je znanost vse, da je to najbolj pomembno. Ne, a sem knjige bral v Einsteinu pa tako naprej in se mi zdel to smiselna karjera. Potem, ko sem pa doktoriral, sem pa videl, da pravzaprav znanstvenik je človek kot, ravno tako kot in jaz, ima pač en svoj job in nekaj dela. Ne, sej, v redu, dobro delo zanimivo, ampak je pač lihtko en job. Ne. In potem, takrat sem začel razmišljati širše in moram brzeti, da šele nazaj, po tistem, ko sem podjetje ustanovil, sem začutil, da pravzaprav sem jaz zmeral celo življenje bil podjetnik. Ne. Sem imel to podjetniško dušo in žilco. Tako da, ampak to počas človek ugotovi. Evo, to je zdaj prvi odgovor. Jaz upam, da sem prav odgovoril. Drugo pa, kako smo ugotovili, ne, katero stvar prodajati, pa kako? Ja, kaj ste dejansko želeli prodati, pa kaj ste dejansko prodali? Ja, tako, na začetku smo rekli, ej, mi pa nekaj znamo, dajmo mi to prodajati. Ne. In to je bil tist, pač tist, kar znamo, to smo želeli prodati. Ne. No in potem smo se zelo hitro naučili, da nima smisla ljudem usiljevati to, kar mi znamo. V bistvu, se lahko povem, ne. Mi smo v partnerstvu z enim inštitutom smo razvili nek nov softver za krmiljenje. Čist nov. In se nam zdi, da ta najboljši. Potem smo tega hoteli drugim prodati, pa so rekli, ja, ne, mi pa ne bi tega, pa kim, a imate kakšne reference, ja, to ni dost. Mi uporabljamo pa drug softver, ne. Pa sem rekel, prav, bomo pa na vašem softveru razvijali, to ste pa pripravljeni plačati, ja, tist pa bi, ne. No in v bistvu smo do tega prišli, da pač od tega, ker smo prodajali, smo zmerno pogledali, jaz sem prišel, evo, tako kot bom prodajal od stepih preprog, ne, katalog desetih preprog, tistega, kar zberete, tistega vam prodam, ne, sej. In pa gre pa naprej, ne, pa naslednjič je znotraj kataloga ne več unih devet, ki ni deluje, ampak sam še deset variant unih, ker je ta zadnja šla. Ne. Tako počas smo zmeren bolj, in to v bistvu tist biznes model najdeti. Ne. Na koncu ugotoviti, kaj gre, kaj ne gre. Ne. In pa to s probavanjem, z debatam, eni so zelo zviti, eni imajo smisel za to, ne. Eni pa s poskušanjem. Ja. A je kdaj človek premlad ali prestar za startup? Ne, po moje ne. Jaz mislim, da moramo dovolj energije. Leta niso važna energija. Ne. Mislim, startup pač zahtevo človeka, to ni job 8 ur na dan, ne? To je poslanstvo. Pa lahko delaš manj kot 8 ur na dan, mi gre, ne? Jaz sem, ko smo ustanovili podjetje, sem imel mehno otroka in sem se z njim ukvarjal, zjutraj smo skup ustali, me skup zajtrk, sem šel otroka v šola, tuf, hitro delati, ne? Pa sem prišel domov, sem v doma delal, to je bila prednost, da sem podjetnik, ne? Pa smo skupaj kosilo, kako je bilo v šolici, malo povedal, v redu, pet domače noge delati. Pol popoldne smo se igrali, začel sem pravcu povedal, so šli spat, sem spet naprej delal. Ne? Tako da, mogoče tudi nisem osnovno dan vsak dan delal, ne? Ampak sem imel pa to energijo, to poslanstvo, da ko je bilo treba krediti, sem pa naredil, pa če je bilo treba iti na Kitajsko, pa v Ameriko, sem šel lepo na avion, pa sem letel, pa sem bil sam tam ves zgubljen, ves prestrašen, ne znak se, tam pa nisi veš, da si pol pismen, oziroma da si ne pismen, ne? To je važno, da človek ima. Poznam ljudi, ki so stari, ki so v penziji, pa ima še zmerno to energijo. Vprašanje, kakšno je vaše mnenje o open source organizacijah, ki se zanašajo na doprinose skupnosti in ne omejujejo pravico uporabe produktov? No, to, kar smo mi delali, je v bistvu bil vse open source. Ne. Mi smo, lih to bila stvar, ne. Mi smo znanstvenikom prodajali in mi se zavedamo, ne, da kar znanstveniki sovražijo, je, da dobijo nekaj zaklenega. Ne. Zato vsi znanstveniki uporabljajo Linux, oziroma vsi. Rajši uporabljajo Linux kot Windows-e, ne, ker imajo občutek, da je pač Linux odprt se na koncu, itak nimate časa pa to izkoristiti. Ne. Tako da mi smo tudi rekli naše strane, gledajte, fante, to, kar mi delamo, ne,
Evo, bom citiral Martina Krpana. Ne? Martin Krpan je rekel, vsako delo je vredno svojega plačila. To smo v cirkvi slišali. Torej, zdi res, ne? Za tiste časa. Ne? In mi smo isto rekli, lejte, mi bomo za vas nekaj naredili. Mi vam ne prodajamo neko licenco, nek softver, smo ga že stokrat podali, pa mi na vaš račun služili. Mi bomo delo pravi. Ne? In zdaj, če si ti plačal, smo pa tudi tako rekli, če si ti Nemcu, Nemči plačal 100 evrov na uro, pa ali tudi prav, da smo mi plačeni 100 evrov na uro, če upravimo isto delo. Ja, pa Slovenija, pa nizka delo sila, čak. A je kvaliteta, ki mi naredimo, ekvivalenta nemške kvaliteti? Je. Alora, plače nam lepo pošteno. Ja, imate prav, ne? Tako da, ampak rezultat tega dela je pa seveda njegovo, oziroma tega inštituta, in se inštitut to lahko da v open source. In dejansko smo se pa s parimi inštituti zmenili, da smo prav neko shopping listo naredili, da je vsak inštitut en del plačil, rezultat je bil potem, so lahko vsi skupaj uporabljali. Tako da jaz to zelo podpiram open source in treba se paziti, kaj to pomeni open source. Če delaš open source, potem se moraš zavedati, da boš služil od storitev. Torej, ni dovolj, da ti narediš open source, pa potem upaš, da ti bo ljudje kaj plačal, razen če si kakšna Wikipedia, ki ljudje veliko donirajo, ne? Ampak reče, lejte, jaz vam dam to za ston, prilagoditev, ne? Ko se reče kustomizacija, ne? Posebno razvoj, mi pa prosim plačate. Ne? In to je dejansko lahko zelo uspešen model. Zdaj počas, ko smo govorili na začetku, da smo točni kot švicarska ura, zdaj smo že v bistvu presegli, zdaj za vse, ki sodelujete pa poslušate, glede na to, da ste še z nami, bi še malenko podaljšali sem toliko, da postavimo vsa vprašanja, ki so še. Če se strinjate, tudi Mark. En je od mojega alter ega, to nisem jaz vprašala, ampak še nekdo, ki se je prijavil z mojim imenom. Če bi bili vi na čelu univerze, kaj bi naredili, da bi se povečalo število cepljenih oziroma spill-out podjetij? To pa je alter ego. Ja, zato, ker je rektor, bi rekel, moj prijatelj, ne? Zdaj, ker ko bom rekel, ko bom potunkil, ali kaj, ne? Definitivno je to zelo težko. Mislim, tudi ljudje me sprašuje, Mark, pa peti v politiko, boš ti tam, ne, sva to, fantje in dekleta, ne, ravno zato sem podjetnik, ne, ker to znam, pa nisem šel v politiko, ker politike pa ne znam. Ne. Politika in znanstvena politika in taka je zelo, zelo komplicirana stvar. Ne. In tukaj ni enega recepta. V podjetništvu je simpel, ne, lejte, fantje, tole imam, tokle košta, boste kupili, ne boste kupili. Ne. Zdaj pa, kaj ne bi rektor naredil, pa mi gre, rektor, ne vem, če veste, ne, rektor je človek, ki ima relativno malo pooblastil. Zato, ker ima senat, ne, tam so pa dekani in seveda je pa cela skupina dekanov, ki imajo svojo oblast. To je spet ko isto, kaj papaš, pa skratka, a pa vse te zadeve. Ne. Tako da, dobro, mogoče zdaj nisem odgovoril na vprašanje. Jaz mislim, no, da tako kot poznam rektorja, pa kot poznam univerzo, vse univerza trudi, ne, se imate tudi to pisarno za prenos tehnologij, ne, pa LUI recimo je bil ustanovljen. Tako da jaz bi rekel, sam še malo več tega, mogoče ena stvar, ki bi bilo pa res lepo, če bi imela univerza sklad rizičnega kapitala. Ali pa, da bi univerza sodelovala z nekim skladom rizičnega kapitala. Ne. Recimo, primer, Stanfordska univerza, zdaj ne vem, če ima tak sklad, ne, ampak Stanfordska univerza ima blaz velikega denarja. Ne. Že na začetku, ki je Ata Stanford dal denar, pa zdaj vsi donori, ne, mi ga dej, ne vem, če veste, ena tretjina, mislim, da ena tretjina ali več, ampak tam okoli nekje ena tretjina, vseh diplomantov Stanforda so kdaj v življenju bili podjetniki. Torej, ali ustanovitelji so ustanovitelji podjetja, pa tako naprej. Ne? Evo, kje je ta kultura. Zdaj se tisti, ki zelo uspejo, potem tudi donirajo nazaj univerze. Ne? Potem seveda je več možnosti nekaj narediti. Ne? Sam zdaj pa povedite, koliko je realno, da bi univerza imela tak sklad, ker še nima dosti znanja niti za kakšno bajto. Ne? No, letošnje leto smo prvič ustanovili oziroma odprli, zdaj trenutno se je tudi zaprt in se evalvirajo projekti inovacijskega sklada. To je Proof of Concept sklad prvič, ki smo ga odprli in teče. Upamo, da bomo dobili projekte, ki bodo prodani v naslednjem koraku in da bodo potem prinesli tudi finance za naslednji razpis, tako da nekaj že delamo, se trudimo tudi na tem področju, pri čemer pa vsekakor imamo pa povezave z venture skladi tudi v tujini in projekte, ki imajo potencial in so v njihovih vzornem kotu, recimo, ali pa se skladajo z njihovimi potrebami, tudi promoviramo, tako da nekaj delamo, seveda pa je vedno prostor za izboljšave, tako da to je mogoče malenkost dopolnitev odgovora.
Vsekakor bomo pa veseli, gospod Pleško, če lahko sodelujemo tudi z vami, če nam boste dali kakšne izzive podjetniške, pa bomo potem poiskali rešitve med našimi raziskovalci in lahko tudi na ta način se spodbudi prenos znanja in pa sodelovanje. V prihodnosti. Tako. Meni bi bilo najbolj fajn, če bi več sodelovali, mi sodelujemo s fiziko, z računalništvom, z fakultetom. Ne? In gotovo bi bilo zelo lepo, če bi tudi imeli diplomske naloge, ki so vezane recimo na kakšno tako delo pri nas, pa tudi kasneje doktorske naloge. Ne? Tako da tudi prehod potem kadrov, ne, torej ne samo da univerza za nas nekaj razvija, ampak da nastavimo, da ustvarimo neko človeško sodelovanje. Ne? Pa nekateri ljudi prihranimo službo, ali pa nekateri naši magari grejo na univerzo. Ne? Mogoče pa to je ena stvar, ki bi pa lahko, ampak to mogoče ni stvar rektora, ampak je mogoče stvar zakonodaje. Ne? Definitivno bi bilo zelo koristno, če bi lahko postali profesori, profesorke, ljudje iz gospodarstva, iz prakse. Zdaj pač, vi ste na univerzi zelo cehovski, vem, ko sem bil sam tam, ne, sem tudi prgural do docenta, pa sem se pa za nas odločil, da pustim, da propade naziv, ker sem vedel, če se bom zdaj probal boje, ne, in profesor in podjetnik, pač bom oboje slabo delal. Rekle, ne, to propade in sem ga zgubil. Ne. In recimo, da bi zdaj, kdo mene vzel za profesora na univerzo, je no go, ne, ni šans. Ne. Pa imam verjetno dovolj znanje, še od takrat se ga še malo spomnil, ker sem še bil na faksu, sem znal kaj naučiti, pa bi zdaj lahko, ne. Pa spet sebe ne reklamiram, kaj vam dosti drugega dela. Ne. Ampak mislim pa, da to bi pa pomagali, mislim pa, da spet stvar zakonodaje, ne, katere spomenuti pogoje in tako naprej. Ne. In tukaj bi mogoče treba imeti za izjemne primere, vse so tisti, kaži, visokošolski predavatelji, ne, kaj nek naziv, da lahko predavaš brez, da bi spomenuti pogoje. Ampak tega po mojem bilo treba več, ne, da bi se lahko krožil med gospodarstvom pa med univerzo, da bi na ta način tudi izkušnje črpal. Super, hvala. Evo, zdaj pa mislim, da še zadnje vprašanje, ki ga imamo, je kje oziroma kako poiskati nove vlagatelje za vaše podjetje, za vaše konkretno, domnevam. Ne, za moje, ne. Piše za vaše skladi tveganega kapitala, jih je bolj smiselno iskati v Sloveniji ali EU ali ZDA. Oziroma, mogoče lahko odgovorite tudi recimo za podjetje, potencialno startup podjetje naših raziskovalcev. Verjetnost, da dobiš denar, je relativno majhna. Po drugi strani pa zelo veliko denarja in v skladi denar meče ljudem preveč. Ne? Samo, da pa en posameznik dobi, je pač majhna verjetnost, ker je toliko veliko kandidatov. Ne? Tako da jaz bi rekel, tam, če niste obredili vsaj 30 do 100 skladov, ne računam, da boste denar dobili. Oziroma, treba poznati njihove strateške cilje, a ne pa potem jih naslovljati. Treba je tudi enega do ruzga pa pičati. Enem je ideja všeč, enem ni, en vas posluša lih pred kosilom, ki je tečen pa lačen, pa bo proti, čeprav je dobra ideja. Ne? In tako naprej. Ne? Tako da imam kolega, ki so v Silicon Valley za let, dve leti okoli hodili, pa pičali, pa to, pa popravljali pič, pa se z njimi pogovarjali. Ne? Jaz bi rekel, če rabaš denar, probi posod ta startup denar, probi ga posod dobiti. Ne? Ni enega dobrega recepta, ker če bi bilo nekje lahko dobiti, bi spet zelo veliko ljudi še okej, ne? Pa se veste, ponudilo vprašovanje, pa spet je tam rata težko, ne? Tako da, ni nekega recepta. Ne? Oziroma, najlažji denarja so tisti tako mali 4F, če poznate. Fools, friends, tako, family. Founder, family, friends, pa fools, ne. To je najlažji denar, ne. V tem naprej pa treba hoditi pa pičati. Sara bi je prosila, če bi ponovili quote, katerega ste omenili pri delovanju z ljudmi oziroma pri partnerstvih v podjetju, če mogoč people, če se mogoč spomnite. People like to make business, all things being equal, people like to make business with their, prefer to make business with their friends. Things being not so equal, people still prefer to make business with their friends. Super. Hvala lepa. Za enkrat smo zaključili z vprašanji, kar jih je bo napisanih. Če so še kakšno vprašanje? Zdaj, jaz se upravičujem vsem, če sem slabo odgovoril ali pa nejasno ali pa tudi, kako ne rečem, zgrešil temo vprašanja. Včasih mogoče tudi ne razumem, če je dobro. Včasih pa nastavim tudi zaradi treme pol mečkem zapravim. Ne. Evo, tako upam, da mi ne zamirte. Imamo vprašanje, če pri vas jemljete samo študente ali mogoče tudi koga drugega? Ne. Tudi starejše študente, tako. Ne, mislim, mi jemljamo vse, ne, mislim, mi imamo 250 ljudi zaposlenih, ne, tako da imamo, jemljamo tudi, kadik so stari 60 let, če so dobri, ne, gotovo, ne. Sam rekel sem, kot posebn primer, poleg tega, da jemljamo
bi rekel, normalne ljudi, bi rekel, izobražen ljudi v službo in eno tudi študente. To sem to povedal. Super. Jaz, oziroma moj alter ego, spet eden, mislim, ne, štiri Simone Ratajso, je napisal ta kvot, ki ste ga pravkar omenili, tako da hvala Simoni, da je to zapisal. In zdaj, če pa dejansko ni vprašanj, bi se pa z moje strani vam, Mark, zelo rada zahvala. Mislim, da za mene bo to zelo poučno. Ogromno nasvetov in izkušenj, ki jih lahko prenesemo naprej. Vsekakor pa res vabljeni, da, oziroma bi bilo fajn, da se vidimo, če je le mogoče, pa se dogovorimo, pa na kak način lahko še skozi Labum sodelujemo kot v pisarni za prenos znanja in pa na Luju. Zmerno dobrodošli na Kozilet. Ne? Mislim, pa tudi mi rečem, da se do mene meni obrte, jaz imam pač omen čas, drače zred pomagam, pa se razmeram posod zraven, ampak zelo že to dela, tako da tudi lahko ga najte na Kozilevo, pa se direktno na njih obrte, ta bo zelo povezan. Zdaj bomo povabili na petkove palačinke. Pondeljkove, pa tudi za jih ne ved. A, pondeljkove. Ja, zdaj zaradi COVID-a smo palačinke ukinili in sladoled, zato ker je pač bolj higijensko. Ne? Ok, dobro. Lepa hvala v mojem imenu. Hvala vam, da se omete, še uživite naprej. Ne? Čau. Enako. Hvala. Lep dan. Hvala.